Ob letošnjem kulturnem prazniku bomo v univerzitetni knjižnici pozornost obrnili od razstavnih vitrin in čaščenja katerega od preteklih kulturnih dosežkov k človeku, pesniku in knjižničarju v enem. To ni naključje ali sreča, to je sinteza talenta, ustvarjalnega okolja in njegove eruptivnosti, pa naj gre za pesem, radijsko ali gledališko igro, pravljico, za jezikovno-pesniški eksperiment, za knjižno razstavo, literarno prireditev, na govor o dojemanju kulture ali zgolj za odlično strokovno pomoč obiskovalcem knjižnice. Filmski portret Boruta Gombača je darilo knjižnici, njegovim bralcem, jeziku in slovenski kulturi. Je tudi darilo knjižnice vsem kulturnim ljudem. Leto 2020 mu je bilo s priznanji upravičeno naklonjeno. Je prejemnik Veronikine nagrade za najboljšo pesniško zbirko, Večerov kulturnih Štajerske, častni ambasador basovskih znanosti in nagrajenec Univerze v Mariboru za strokovno delo. Biti knjižničar je privilegij. To je potrdil tudi naš veliki antropolog in psiholog Anton Trstenjak. Tudi Borut ugotavlja, da se literatura s svojo neulovljivo širino tako ali drugače spogleduje s vsemi področji človekovega ustvarjanja, zapisanega v knjigah in dostopnega v knjižnicah. Naj se vas s konico konice jezika dotakne kakšen song. Iskriva misel, njegova metafora, da preko Gombačevih pesmi morda spoznate samega sebe. Tudi to je lahko poklon kulturi. Knjig je na voljo več kot zvezd na nočnem nebu nad prostranimi morji. Kako naj bralec v tem prostranstvu najde svoje ozvezdje? Knjige, ki bodo njegovemu življenju omogočile povezavo z vesoljem. In kako naj ena sama knjiga med milijoni najde svoje bralce? Pod posušeno roko mesta pozabljen ždi antikvariat, s knjigami je tlakovana cesta, v ulici zaprtih vrat. Brezčasnost prenatrpanih polic in vonja podpiranju besed. Bukvarko blaško nemih lic zagrinja v svoj nevidni plet. Senčna blaška sončno stopa med oguljene platnice. Knjige rastejo do stropa, stavki bočijo vrstice. K njej zaide malo kdo, pa vendar ni nikoli sama. Papir na to ne bo nad njo, pod njim prostrana panorama. Samotne hiške in vasi, mesteca in velemesta, milijon izmišljenih ljudi, med njimi ženin in nevesta.
senčna blaška sončno stopa. Med oguljene platnice knjige rastejo do stropa, stavki bočijo vrstice. Senčna blaška sočno stopa med oguljene platnice, knjige rastejo do stropa, stavki bočijo vrstice. Derrida nima nobenega velikega sistema. Vse je kritična besedilna analiza, ko izpostavi neskončne možnosti interpretacije, kar dejansko pomeni, da definitivna interpretacija ni mogoča, opozori na dejstvo, da so poskusi zahodne filozofije, da bi s pomočjo razmišljanja prišla do gotovosti, vedno počivali na majavih tleh zauzemanja za nekatere interpretacije in tlačenja drugačnih. Središču središča. Ne, središče središča ni točka, ampak globina. Ideal sodobnega uspešneža je človek, sposoben le kratkih nizov pozornosti. V eni roki žonglira z mobilno pošto, v drugi s prenosnim računalnikom, govori po telefonu in še bere borzno poročilo. Živi v trenutku in ni sposoben doumevanja širše slike lastnega stanja, kar ga dela idealnega državljana. Mož. Brez težnost nečesa, kar bleknem tja v tri dni, preseneti tudi mene. Ureza z nožem seveda nisem pričakoval. Majhna zareza na mezincu je tanka in komaj vidna. Zato ne morem razumeti, odkot naenkrat toliko krvi. V začetku je bila beseda. In beseda je bila pri Bogu. In beseda je bila Bog. Vse je nastalo po njej in brez nje ni nastalo nič. Glasek in tišinica. Drsala sta na kopališču, plavala na drsališču. Preplesala sta letališče in strmoglavila na plesišče. Pokopali so jo besedišče, preglasila sta pokopališče. Na ideji avtorja se pridobi duhovna lastnina, ki ne more biti predmet enakih pravic, kot to velja za telesne stvari. Predmet avtorskega prava ne more biti osebnostna pravica, saj je duhovna stvaritev emanacija človekovega ustvarjanja, nekaj netelesnega, pravna dobrina izven človeka, predmet avtorske pravice je različen od njegove osebnosti. Vers. Čigav je? Koliko glasuje v njem? Koliko me v obročku sape puhnjene v mrzlo dlan zrcala? Sem še na fotografiji, ki jo razvijam s pogledom? Kdo sem, ki vprašam, čigav je ta vers? Kaj sem, ko me napiše pesem? Nesnost pri kokoših in dobra letina na vrtu
sta povezani z otroško masko Picekom. V Piceka se našemi fantič, ki se obleče v belo oblačilo, včasih tudi krilo. Na glavi ima stoščasto kapo, ki je okrašena s pisanimi trakovi. Zajaše leseno palico, ki ima na sprednjem koncu izrezlano kurjo glavo, zadaj pa je privezan šop kurjih peres. Picek iz Kurentove svatbe. Čeprav jo za glavo skrajšal je nož, da sprehutala je ptičja nebesa, je znova piščanec stara kokoš, spet zlato žarijo izriti peresa. Po cesti frči kot spuščeni balon, na bokih so hlače, na vratu pa krilo. Palico jaše in kljuva beton, v katerem nevidno seme bo sklilo. Pi, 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 picek, pisan in bel, pi, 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 glasno kokodajsa. Naj vam pšenica prerašča plevel, naj vam kokoši nosijo jajca. Naša sedanjost se ne razteza prek vsega vesolja. Če gre za nanosekunde, je sedanjost določena samo znotraj nekaj metrov. Če gre za milisekunde, potem zajema nekaj tisoč kilometrov. Ljudje razločujemo komaj desetinke sekunde, zato lahko mirno razumemo ves planet Zemljo kot enoten mehurček, v katerem lahko govorimo o sedanjosti kot o trenutku, ki je skupen nam vsem. Ampak nič dlje. Čas nas ves čas nagovarja in nam hkrati neslišno prisluškuje. Je naš najbolj pozoren in hkrati najbolj gluh prisluškovalec. Degradiranje minljivosti, getoizacija starosti in sploh vsake drugorazrednosti, ki smo se je morda prav v pandemiji še jasneje in še bolj boleče zavedli, pa pričajo o brezkompromisni potrošniški miselnosti. Ta sicer temelji na bleščavosti trenutka, toda hkrati ves čas zanikuje in potvarja njegovo minljivost. V okviru takšnega mišljenja je seveda minorna, odvečna in še kako moteča tudi poezija. Saj z iskanjem globine in avtentičnosti trenutka poudarja, da se časa s podkupovanjem ne da okrotiti. Domači vrabec je dolg 15 do 16 cm. Na glavi in zgornji strani ima bledo sivo perje. Na golši črno, spodaj pa umazano belo. Mladiči in samice so bolj enotno obarvani in imajo lis na spodnji strani. Lica so svetla in brez pek. Je zvešč človekov spremljevalec, saj najraje prebiva ob človeških bivališčih. Skrivnost lebdeče knjige. Gospod Jože ni rad govoril, je pa zato zelo rad žvižgal. In žvižgati je znal prav čudovito. Ker pa večina deklet bolj kot žvižga ne razume besede, se ni nikoli poročil. V svojem skromnem enosobnem stanovanju ni živel sam. Družbo mu je delal vrabec. Ta živahni in flofotavi ptiček se je nekega lepega popoldneva kar sam pritepel skozi okno njegovega stanovanja. Že od prvega dne sta bila prijatelja. Veselo sta požvižgavala od zgodnega jutra do poznega večera. In čeprav sta žvižgala vsak svojem jeziku, se je zdelo, kot da razumeta drug drugega veliko bolje, kot se sicer ljudje razumejo med sabo. Stanko in Stanka. Stanko je okostnjak. Čeprav je njegovo telo samo iz kosti, nekje globoko v sebi skriva veliko nevidno srce. Prav nič nenavadnega torej ni bilo, da se je v trenutku, ko so ga izdelali in se je prvič zazrl skozi svoje koščene oči oziroma dupline, zaljubil Stanko. Zdela se mu je najčudovitejša okostnjakinja, kar jih je kdajkoli videl. Resnici na ljubo jih do tistega dne ni videl prav veliko. Pravzaprav še nobene. Pa vseeno, to je bila ljubezen na prvi pogled, oziroma na prvo kost.
Mehanske ure so zelo zapleteni in dragi mehanizmi, ki jih je težko narediti. Veliko lažje je to pri elektronskih urah, kajti poganja jih elektrika iz baterije, kremenov kristal pa uravnava doziranje časovnih impulzov. Ko so digitalne elektronske ure osvojile svet, se je zdelo, da je mehaničnim odbila zadnja ura. Na srečo le za kratek čas. Štefan in brezčasna. Štefan, urar v sivem predmestju, je bil od nekdaj bolj zadržan. Skrben, natančen, do kraja predan, le ura na steni in na zapestju. Spretno zamenjal je škrbaste zobce, tanko oglasil razglašeni tik-tak. Vsaki sekundi je izčistil korak, s poti je odstranil skrhane drobce. Sklonjen je klupi bližal obraz in iskal globini izgubljene trenutke. Kazalcem ostril je tope občutke, da so s premiki pisali čas. S preminjanjem razdalje med objektivom in goriščno ravnino iščemo takšen položaj objektiva, ki zagotavlja ostro sliko različno oddaljenih predmetov. Spravkar prispele fotografije. Slika ni izostrena, vse dokler se prozorno telo v globini horizontalne kompozicije ne zazre naravnost v moje oči. Vožnja v dolge vzpone lahko postane preintenzivna. Zato naj si športniki privoščijo tudi kakšen dan brez treninga. Večini kolesarjev se zdi škoda takole izgubljati dragoceni čas, toda ne vem, če bodo brez počitka lahko dovolj dobro izkoristili višinski trening. Zavetrju. Belo zavije z očmi in se sobnega kolesa zvrne na parket dnevne sobe. Medtem pa televizijski komentator kriče komentira nenavadno izenačen boj za zmagovalca najprestižnejše gorske etape letošnjega tura. Otvoritev. Pokrijem se z odejo šahovskih polj in zaspim. Čim bolj. Čim bolj je čaša brušena tanko, tem bolj ji dano je zveneti, peti. Odpiranje besed je delo, ki zahteva popolno predanost. Poezija je namreč v svojem nastajanju neskončno krhka. Besedo lahko nehote raniš, da izkrvavi. Zanimivo je, da se tisto, kar diši po brezčasnosti, diamantni trdnosti in kompaktnosti pravih besed na pravih mestih, skriva prav njeni krhkosti in ranljivosti. Mariborska veduta z vinogradom in kapelo nad mestom, ki dominira nad vpadnico v mestni center, in nas spremlja čez Dravo prav do Tomšičevega drevoreda onstran mestnega parka, je eden od markantnih simbolov mesta. Se najlepše vidi izpred kapelice na piramidi. Dva
varne šole, ceste, reka, urbani povrska poseka, mostovi, grad, pokopališče, dvorane, cerkve, park, smetišče. Veš, mesto se najlepše vidi izpred kapelice na piramidi, lent, bolnišnice, igrišča, nasipi, tržnice, križišča, ljudski vrt, vetrinski dvor, železnica in kolodvor. Veš, mesto se najlepše vidi izpred kapelice na piramidi, hoteli, servisi, nasadi, drevoredi, plošadi, vrtički, otok, galerije, trgovski centri, podrtije. Veš, mesto se najlepše vidi izpred kapelice na piramidi, silo si na pragu melja, nova blokovska naselja, stara zapuščena vila, kjer nekoč sva se ljubila, ljubila, stara zapuščena vila, kjer nekoč sva se ljubila, ljubila. Veš, mesto se najlepše vidi izpred kapelice.